dobrodošli na Mrs. Bond. Danes je sobota in jaz se gram malo izobraževati o kislinah in o pomlajevanju našega obraza. Zdaj vemo, da nekatere aktivne sestavine naj bi pripomogle k temu. Med njimi so AHA, BHA kisline, katere imajo zelo dobre, pa je pri biodrogi MD. Kako delujejo, kakšni so postopki, kakšni so proizvodi, nam bojo pa zdaj strokovnjaki povedali. Živijo, evo, zdaj nam bo Maja povedala nekaj o kislinah. V bistvu, Maja, mene zanima, kaj sploh so to kisline, kakve kisline so to. Ko slišimo izraz kislina, se nam zdi, da je to nekaj groznega, kar nam bo nekaj razžrlo kožo. O kakih kislinah dejansko govorimo? Ja, v bistvu kisline, čist kemijsko gledano, so v bistvu snovi, ki imajo pH nižji od 7, ne? Ampak v kozmetiki so pa v bistvu to eni izdelki, ki jih pa uporabljamo za kemični piling. Ne? Na ta način v bistvu mi odlučimo eno plast celica, ne? In s tem v bistvu povečamo absorpcijo nadaljnih učinkovin. Potem lahko se uporabljajo tudi pri nečisti koži za uravnavanje in izločanje sebuma, potem kot anti-aging postopek, v bistvu za blaženje gubic, potem za blaženje intenzivnosti pigmentnih madežev. Super so tudi za kožo, ki ima težave s poroženevanjem, za tisto kožo, ki je dehidrirana, ker pač izboljša vezavo vlage v koži, tako da ima res en tak zelo širok spektr delovanja in se lahko jih uporablja praktično za vsak organ. Danes smo za mene, jaz sem zdaj čisto, nimam nobenega make-upa, malo imam razdraženo kožo. Kaj smo, meni smo danes za občutljivo kožo, ne, naredili en tretma? Ja, tako je. V bistvu pri biodrogi imamo pač klasične, torej AHA kisline, ne, to so pač je običajno ena do dve vrsti kislin in so v bistvu pač se uporabljajo za različne namene, imamo pa tudi tele v bistvu specialne kisline, ki so pa namenjene prav specifičnim tipom kože, ne? Recimo za občutljivo kožo, a ne, kakor smo danes delali, potem za nečisto kožo, ne? To je v bistvu prav posebna kombinacija kislin in pa drugih učinkovin, tako da se v bistvu ciljano deluje prav na določeno težavo s kožo. Kakšne pa sploh so to kisline? Vem, da so AHA, BHA, kaj to pomeni? Kakšne so to kisline? Ja, zdaj pač poznamo pač različne vrste kislin. Alfa hidroksi so tiste v bistvu, ki pač odlušča celice pač na površini koža, ne. Sem spada recimo sadne kisline, mlečna kislina, tudi glikolna, ta se v bistvu zelo pogosto uporablja, ampak je zelo majhne molekule, kar pomeni, da gre globoko kožo in lahko draža, ne. Potem najbolj znana beta hidroksi kislina je salicilna. Ta je super za kakšno mastno kožo, nečisto kožo, ker v bistvu je v nasprotju z AHA kislinami je ta maščobotopna, a ne? Ker pomeni, da lahko penetrira v lojnice in v bistvu tam raztopiti maščobne skupke, a ne? In v bistvu s tem, ko so sebum normalno odteka na površine kože, a ne? Pač preprečimo nastanek nečistočka. Potem imamo pa še polihidroksi kisline, te imajo pa v bistvu res velike molekule in delujejo čisto na površini kože.
zaradi tega, ker ne grejo v kožo, delujejo na površini in so primerne tudi za občutljivo kožo, ker ne povzročajo iritacij, tako močnih kot alfa-hidroksid. Uh-huh. Zdaj pa rečemo, kje so pa najbolj primerne, mene zanima za pomlajevanje, za anti-aging, kje so tiste, pa kako se razlikujejo ti tretmani, nekaj je salonska uporaba, samo pod nadzorom strokovnjaka, da ti izvaja ene tretmaje, nekaj je pa za domačo uporabo. Kako se to dvoje, zakaj bi šel v salon in v katerem primeru to doma lahko uporabljaš, pa kaj je rečemo za anti-aging najbolj priporočljivo? Zdaj, za anti-aging se v bistvu najbolj priporoča kombinacija glikolne kisline, pa potem mogoče še retinola. Ne? Recimo, tak primer je tale anti-aging kislina specialna. Tale. Uh-huh. A ne? Je kombinacija teh dveh učinkovin. Zdaj, v salonu ne, se dela na ta način, da se izvede 5 do 6 zaporednih tretmajev, pri čimer se začne s temi klasičnimi kislinami, da se kožo pripravi, a ne, da ne odreagira tako močno. Potem nadaljuje se s temi specialno kislino, pri čemer se pač podaljšuje čas, a ne, koliko časa pustimo kislino na koži, tako da v bistvu postopoma stopnujemo intenzivnost. Ne? Se pa v bistvu nege izvaja tam na 7 do 10 dni, odvisno kako pač stranka odreagira na sam postopek. Ne? Tako da v bistvu po teh 5 do 6 negah, ne, se pa učinek v bistvu, teh peelingov lahko ohranja doma. Ne? Tako da v bistvu si pa stranka recimo lahko nanaša v bistvu tele kislinske serume. To so pa v bistvu, to je pa v bistvu kislina za domačo uporabo. Ne? Zdaj, sestavine teh dveh kislin so sicer zelo podobne, ampak ima pa tale dost višji pH, zaradi tega je bolj varen tudi za domačo uporabo. Pa še ena velika razlika je, teh kislinskih serumov ni v bistvu potrebno spirati in ni jih potrebno neutralizirati, ne? Kukor kislin za salonsko uporabo. Tako da se v bistvu preprosto nanese na očiščeno kožo, vedno samo zvečer, in potem nanese izbran serum pa njega. Ne? Se jih uporablja enkrat do dvakrat tedensko, če se jih uporablja z neko tako daljše časovno obdobje, če pa recimo se dela samo kuro, pa lahko dvakrat do štirikrat na teden. Aha. Kaj pa lahko pričakujemo, kakšne rezultate, dejansko kaj to prenavlja povrhnjico, pospeši regeneracijo, odpravljajo ene pigmentne madeže, ene anti-aging, ene mozoličke. Tako ja, ožajo tudi pore recimo. Te v bistvu kislinski serumi z domačo uporabo so nekako v bistvu kombinacija kislinskega peelinga pa seruma, ne? Tako da v bistvu hkrati v bistvu to nega in v bistvu nek tak stalen peeling, tako da se prepreči, da bi se povrhnjica preveč zadebelila, poroženila. Je pa še pol po uporabi najbolj pomembno, mislim, je to kakšen postopek, da to lahko samo zvečer mogoče izvajamo, ali lahko tudi zjutraj ali čez dan, so kakšne omejitve? Ja, v bistvu pri kislinah je tako, a ne? To je res en tak kemičen peeling, tako da v bistvu mečkan odstranimo eno plast kože in v bistvu kisline so ne taki preparati, ki povečajo občutljivost kože na sončno svetlobo. Zato je pač obvezno, da se uporablja UV zaščita. Pa ne v bistvu samo med tem, ko se nego izvaja v salonu, ampak še v bistvu 2 do 4 tedne potem, ko se pač nego zaključi. Tako da nekje 30 faktor čez poletje, tudi 50, a ne, je zelo fajn. Zdaj, čez zimo ali pa recimo na tak dan, kot je danes, da ni sonca, je tako tudi 20, 25, ampak vsekakor je treba kožo zaščititi, tudi čez zimo. Pri uporabi teh kislinskih serumov doma pa nekako zadostuje 20, a ne. In vedno se je tudi zaradi te povečane občutljivosti na svetlobo, se jih vedno nanaša samo zvečer. Dobro, vse zaščitni faktor, jaz tako svojim sledilkam poudarjam, da ga morajo vsak dan uporabljati, tako da to mi ni ekstra tako. Zdaj mi pa sam še pove, glede na to, to je kot neki kemijski peeling obraza. Ajpol, se pravi, kadar uporabljamo kislinske proizvode, ne rabimo še, ne vem, enkrat tedensko delati tega abrazivnega peelinga iz trdimi delci, ali ja, ali
Ne, v bistvu dejansko te kisline ne, same po sebi so že pilinga, ne. Tako da v bistvu niti ni potrebno, pa tudi mogoče bi lahko kakšen agresiven mehanski piling kožo celo dodatno razdražil, tako da vsekakor ni potrebno in se tudi odsvetuje, no. Okay, tako da v tem času ni potrebno.